Eden izmed vaših zadnjih zapisov je ravno na temu političnih strank, obisk njihovih domačih strani. Vi dokaj spremljate te domače strani, povejte, so domače strani političnih strank zanimive, zakaj niso, zakaj so zanimive mogoče samo v času volitev? Politične stranke, njihove strani so nažalost preveč suhoparne. V času političnih volitev oziroma v času volitev so zanimive, zaradi tega, ker pač ljudje vsem zanima, kaj kdo ponuja, tako naprej. Ampak če ti ne daš možnost ljudem komentiranja, se pravi, nimaš možnosti povedati svojega mnenja, človek pride enkrat in nikoli več. Recimo, na drugi strani imamo pač stranke, ki so se odločile za to varianto, da pač omogočijo komuniciranje, imajo pa pač več obisk, ker se ljudje vračajo. No, več obisk ima vaša stranka? Ja, zares. Po Aleksi in tudi po tistih podatkih, ki sem jih dobil, ker sem pričakoval, da mi bojo vse stranke poslale svoj Google Analytics, ampak nažalost je pač... Kjera stranka vam je poslala? Bom preskočil ta odgovor, zaradi tega, ker so samo 4 stranke od 9, ki sem jim poslal. Določene stranke nimajo infomailu, ki jim sploh ne delujejo, pa tako naprej. Sploh niso vedeli tega, ampak to je pač politična higiena, ki je očitno v Sloveniji malo smešna. Zakaj mislite, da v današnjem času, recimo, ko je internet zelo razpasen, so še vedno obiski teh domačih strani zelo nizki? Če me problem, lete, vsi imamo internet, vsi ga klikamo. Internet je v bistvu zabava vsakemu. Vem jaz, da je meni zabava, verjetno tudi vam, več ali manj. Definitivno. Ampak klikamo strani pa ne. Politične stranke nimajo zabavnih vsebin. To je ena smest zgodb, recimo. Druga zgodba je pa pač to, da Slovenci smo apatični ratelj do politike in do pač vseh teh stvari, ker pač verjamemo to, da se itak način spremeniti, če ne gremo na volitve. Ne. Ker pač ni čist res. Se pravi, če ne greš na volitve, ne sodeluješ v tej demokraciji. Te volitve bo menda vaše prve. Ja, v bistvu predsedniške volitve so bile moje ta prve, ker sem pač rekel, ok, zdaj sem pač dosti star, da lahko dam pač svoj glas za nekoga in sem podprl Danila Turka, mene tudi je zmagal. Točno tako, obakrat. In to mi je bilo pač en tak case, ko sem rekel, ok, zakaj ne, pač tudi jaz malo pomagal, če že lahko sečajno. Tokrat bote pomagali Gregorju Golobiču? Stranki zares. Ne Gregorju Golobiču, ker pač on je sam vodja stranke, točno tako. Za stranko je pa pač 86 kandidatov trenutno. Verjamete, da lahko zmaga leva koalicija, se pravi LDS? Zelo srčno upam, da bi lahko zmagala. Bomo pa videli v nedelo. Več recimo, ja nisem še dobil na več glasov. Jah. Bo mandatar. Vuk Cosič je rekel 3 dni nazaj zelo lep stavek. Veliko ljudi se bo selil. Mogoče, mogoče. Vi ostanete to? Bomo videli, ja, očitno. Mogoče nekaj časa še. Vi zdajšno oblast imenujete na blogu A-blast, ne? Točno tako. Zakaj, to, zakaj recimo? Ker to je že nekako izpeljanka v bistvu iz tistih časov, ki je pač Janez Janša še uporabil ta izraz, oziroma ki je še pač njegova grosupeljščina bila malo bolj drugačna in to je nekako povezan z mladino in z vsem tistim razvojem pač, ki je bil takrat. Recimo, če berem vaše zapise, se bistveno razlikuje od zapisov recimo Dejana Kaloha, ne? Ja, jaz zagovarjam recimo, eno opcijo. On je bil pro, SDS usmerjen, vi ste sicer zelo proti, ne? Nisem še videl pohvale na vašem blogu, pa ga recimo dokaj... Ne, ne, jaz sem Dejana Kaloha že pohvalil. Nekaj Kaloha, SDS. Tudi SDS sem pohvalil že ne dvakrat, sicer je bilo to tako omembne vredno. Ne, za vinjete nisem, zaradi tega, ker kljub temu, da imam jaz 1500 evrov prihranka letno zaradi vinjete, pač jaz vsem razmišljam, da pač nek bo država mogla ta denar dobiti, ali pač bo država na proračun prazen zaradi tega. To je razlika. No, pa vrnimo se k vladi Janeza Janše, ki jo vi imenujete Aplas, ne? Ja. Niste, sicer zelo dosti kritični do njih, ne? Ampak recimo, če listam vaš blog, ne? Se vidi, ne vem, 2 avta, kabriolet, hiša, poraba na bencino taka, ker recimo, ko eni ne porabijo mesečno za recimo kruh pa mleko pa za vse potrebščine. Zelo triki. Vam recimo, zgleda, da ne gre slabo, ne? Definitivno mi ne gre slabo, zaradi tega, ker v bistvu sem le tukaj star, da lahko tudi poskrbim še na druge načine za denar. In pač glede na to, da nimam problemu s tem. Vsem gledam pač to, da niso pa vsi tukaj pod srečno zvezdo bili rojen, kot sem recimo bil jaz, da sem imel pač določene stvari omogočene. Hvala mami, hvala oči. Ja. In pač to je po moje velika razlika. Ne? Nimamo vsi enakih možnosti od začetka. Ne? To je v bistvu ena izmed napak, da pač vse segregiramo v različne sloje. In pač to je pač tist, kar mene recimo v trenutnem stanju mogo. Ste verni? Nisem veren, verjam vase. Če to vera, pol ja, pol sem veren. Sprašujemo zato, ker opažamo na zadnjem času, recimo so vse otvoritve nakupovalnih centrov, dobro, to še gre, ampak izobraževalnih centrov, pa to so pa recimo, kako se reče temu, blagoslovljene. Točno to. Očitno je to nek trend rate v Sloveniji, ki pač poskuša prevladovati. Jaz sem sicer kritičen do tega, ker pač te dve stvari ne gre ta skupi, ampak pač trenutno imamo tako oblast,
oblast in pač so te stvari takšne, kot so. Je Janez Janša vaš premier? Janez Janša je definitivno tudi moj premier. Ja. Glede na to, da je bil izvoljen na parlamentarnih volitvah, kjer je pač dobil to, kar je dobil, je pač tudi moj premier. Vrnimo se nazaj k internetu. Kaj je bilo treba narediti, da je bila strani bolj gledana, da bi bilo več obiska, da bi, ne vem, sponzori začeli vred v... Ljudje bi morali pisati o stvarih, ki so zanimivi še za koga druga, ker za pač tist peščico prijateljev pa bi si objavljati osebine, ki pač jih lahko oni sproducirajo. Se pravi, državljansko novinarstvo bi bilo ena izmed teh stvari. Žalost pač ta koncept državljanskega novinarstva, ki sem ga zagovarjal precej časa, se ni izpel, mislim, se je izpel v drugačno smer. Ljudje ne objavljajo pač stvari, ki so pomembne, ampak objavljajo stvari, ki so pač njim zanimive. Kaj se je zgodilo z, tistim famoznim štorovim zvone štor, urednik teh večerovih blogov? Je... Hotel, ne vem, narediti z bloga o boom, v bistvu pa ga je sam pokopal. Se vam to zdi, da drži, ali to samo moja teorija? V bistvu, to je teorija, ki ima zelo dobre temelje. Dejstvo je to, da je pač večer blog bil en izmed boljših blogov v Sloveniji. In to precej časa. V bistvu imel je dobre pisce, imel je dobre pač osebine in tako naprej, ampak nažalost se je razvijalo vse v napačno smer. Bilo je preveč pač čudnih stvari, ki pač niso mogle iti skozi. Še imate kodo do večerovega bloga? Še vedno. Listate večera arhivu? Z njo, ali jo uporabljate? V bistvu ne. V bistvu, določene slike imam še hostane tam in pač vsake dok časa opazim, da slike ne prekazuje in pač jih počas spravljam. Glede na to, da je pač na večeru bilo zelo veliko mojih fotk, je pač to malo problem. Veste, da je vaš blog med prvimi desetimi najbolj gledanimi tudi tedensko? Čeprav ga napišete že. Vem, in to mi je tako patetičen podatek, glede na to, da že, ne vem, dve let, en let pa pol recimo napišem bloga in da je to še vedno en izmed bolj iskanj. V bistvu tukaj se pozna SEO varianta, kaj človek napiše pa kako napiše. Ja. Keywords je recimo, v vašem blogu je kar precej teh, ne? Vaj me se že ponudil, kdo da bi odkupil recimo vaše domeno, vaš blog? Ne, v bistvu domena je povezana s firmo, ki jo imamo pač sponzor in to ne bi šlo pač, ne. Obstajajo pač drugi blogi, s kjer pač delam podobne stvari pa tako naprej in se učim na svojem blogu, zato da lahko pa to prenašam, drga. Dobro, najlepša hvala. Hvala tudi vam.